Med aktualnimi dogodki Toto Krog odmevajo strelski uspehi 25-letnega Kevina Vente iz Sodincev. Kevin Venta je član strelskega društva Kovinar Ormož, ki je svojo športno pot pričel kot varovanec trenerja Stevena Vočanca. Sicer pa iz strelskega društva Kovinar izhajajo številni uspešni strelci. Med drugim strelsko društvo Kovinar trenutno vodi po 4 od 6 tekem v skupnem seštevku za pokal Slovenije. Kevin Venta pa je enostavno športni fenomen, glede na to, da se je strelskim športom začel ukvarjati šele leta 2010, so njegovi dosežki skoraj neverjetni. Od nekdaj je predan športu in glasbi. V sebi skriva izjemen potencial, s katerim ustrajno lovi tekmovalce na najvišji ravni. To pomeni trening. Trening in še enkrat trening, kot pri vseh preostalih športih. Toda kilometrina je prvi korak, drugi je psiha. Se veš, da si sposoben doseči vrhunski rezultat, ampak ti misli to preprečujejo in s tem se mora soočiti, pravi Venta, ki je za našo kabelsko televizijo Ormož povedal. Spoštovane gledalke in gledalci, predvsem pa pozdravljeni ljubitelji športa, predvsem tisti, ki obožujete strelstvo. Naš današnji gost je Kevin Venta. Lepo pozdravljen, Kevin. Veseli me, da si vzel čas, verjamem, da si kar verjetno na tesnem s časom. Ja, v bistvu zdaj se pripravljam na evropsko prvenstvo. Tako da, ja. No, z medijev največ sledimo od tvoje uspehe, iskrene čestitke, kar takoj uvodoma za vse doseženo. Pa predlagam, da morda danes v današnjem pogovoru, glede na to, da smo si vsi skupaj vzeli malo časa, pobrskamo po tvoji zgodovini, kolikor vemo, no, zelo mlad fanci, ne? Prihajaš iz Sodncev, je tako? Ja. Tam so tvoji domači. Ja, v bistvu nekako izviram iz dol pri Hrastniku. Rodil sem se v Trboljah leta 1991. Ne vem, kako točno je zdaj to bilo, te smo se preselili v Prlekijo, nekaj časa v Trgovišče, potem v Cetkovci, potem sem tudi nekaj časa bil v Kicarju, potem spet nazaj v Cetkovcih in na konci v Sodincih. In tukaj je sedaj končno tvoj dom, ja. Si s tim pravi. Ja. Vsekakor, vodoma si rekel, da boš govoril po prleško, ne? Tako da lahko kar si daš duška. Dobro. Tudi na Facebooku videvamo, da kar rad v prleščini napišeš. Ne? Ja. No pa začnimo, torej od začetka, povedali smo, v Sodnicih si doma, imaš punco? Ja. Kakšno šolo si končal? Končal sem srednjo elektro, elektrikar elektronik, triletno, pa plus 2 živilski tehnik. Zdaj zaenkrat pa delam diplomo za živilstvo prehrana. To pa je smer študije. Pa otegneš vse skupaj z vsemi treningi in tekmovanji. Kako to usklajuješ? Ja, zdaj recimo imam vse izpita, sem že končal že lansko leto. Tako da pač odvisno, kako so tekme, zdaj recimo, ki je evropsko, imam malo na strani diplomo. Tako da težko je vse naenkrat delati, ker na tekmah treba biti res koncentriran, moraš imeti pač čim manj ostalih stvari, skrbi v glavi, da lahko tekmuješ pa delaš dobre rezultate. No, zanimivo je to, da glede na tvoje dosežke, da si pravzaprav pozno začel strelstvom, ne? Ja, to je bilo tak, pri 19 letih sma šla z prejšnjo punco na strelišče. Ona je trenirala za puško, pa me je pač zanimalo, kako to zgleda, pa bio tudi trener Steven Vočanec, pa me je pač vprašal, če bi rad probal, pa sem rekel, ja, pa bom, ne, pa sem te začel s pištolo malo streljati, smo v bistvu malo trenirala in mi je že uspelo tu pa tam kakšnega v desetko cukniti, streljeti. Ja.
bil Steven malo presenečen, me pač spraševal, če sem že kdaj strelil ali kaj podobnega, pa v bistvu nisem. In te me vprašal, če bi začel pač hoditi na strelstvo, ni zdaj kak treninge bilo mišljeno. In sem rekel, da ja, ker ravno sem končal z rokometom, sem imel neko poškodbo in sem rekel, ne več z rokometom se ukvarjal, ker vem, eno poškodbo dobiš, pa lahko konec kariere. Tako da in te smo začela vsaki dan trenirati. No, to pomeni, da si pravzaprav najprej rokomet treniral. Vsekakor si bil na eni taki športni poti. Ja, v bistvu od malih nog hodim glasbeno. Začel sem nekak s klavirjem. Potem v osnovni šoli z rokometom, že z osnovne šole. Probal sem tudi namizni tenis, to sem dve, tri leta treniral. Pa še kakšne borilne veščine sem sprobal. V bistvu nekak celi cajt sem iskal neki šport, v katerem bi se najšel. In ja, te sem pač v strelstvu. In uspelo ti je, ne? Si pričakoval, da boš tako uspešen enkrat? V bistvu ne. Nišče ni pričakoval, niti jaz ne. Spoh recimo, ne vem, po 4 mesecih smo šli na državno, sem med mladinci v kvalifikacijah prišel na 3. mesto. To še se zdaj v živo spominjam, ko so vsi spraševali, kdo je to, ker niso vedeli za mene, ker sem bil nove. Potem sem v finale osvojil 4. mesto, kar je bilo vrhunski rezultat za 4 meseca treninga. In kasneje, ko so bile ta tekmovanja kontrolna za reprezentanco, mi je vselej uspelo priti med 3 in sem bil potem januarja prvič poklican kot reprezentant na tekmo v Ruše. Skoraj neverjetna zgodba, ne, glede na 4 mesece tiste. No in kaj se je v tistih 4 mesecih zgodilo, recimo? Ali si toliko treniral ali si končno torej odkril v sebi talent? Ja, vsekakor je neki talent. Pač zdaj nazaj gledam to, kot da je najbolj pripomoglo k temu, da sem se tako dobro razvil, možgansko vse, glasbena šola. Sem res že od malih nog, že od vrtca, že tisto pred glasbeno hodil. In ja, to je v bistvu pač bilo zelo dobro za strelstvo in ja, zelo hitro šel rezultat. Pač nisem mogel verjeti, nišče ni mogel verjeti. Eni so celo rekli, ja, ne boš tako hitro. V bistvu tudi jaz nisem pričakoval, da ne bo tako hitro, ampak je šlo. No, zanimivo je to, da povezuješ glasbeno šolo s strelskim športom. Recimo, kako bi to naj bilo povezano po tvoje? Ja, v bistvu sem bral, da je znanstveno dokazano, da če otrok od malih nog igra neki inštrument, karkoli, klavir, violino, da se tudi možgansko bolj razvije. Zdaj, kakšna tista povezava med strelstvom pa glasbo, v bistvu gre za, v obeh primerih gre za nek občutljiv, bom se rekel, glasbeno kot šport tudi. V obeh primerih gre za občutljive športe, v glasbeni koordinacija, timing, dinamika, poslušanje svojega telesa, ko igraš, vse to v bistvu je zelo podobno strelskemu športu. Zelo zanimivo, o tem pravzaprav redko kdo razmišlja. Bravo, Kevin, še en plus zate. No, kateri instrument pa si igral? Klavir. Aha, no to pomeni, da na nek način bi šlo naj za tankočutnost, recimo, med strelskim športom in igranjem instrumenta. Ja, bistvo je, da pri klavirju uporabljaš obe roke in vseh 5 prstov in tu tudi razviješ na konicah blazinice, se tudi živčki bolj razvijajo. Mogoče zaradi tega tudi sem hitreje se naučil prožiti in mi to gre boljša drog. No in kaj pravzaprav po tvoje dela dobrega športnika?
recimo takšnega kot si ti, ki podiraš rekorde? Pač moje mnenje je to, kar že od malih nog delaš. Zdaj, če od malih nog recimo začneš namizni tenis igrati, zdaj bom glih pri namiznem tenise, ker vem, da sem 2-3 leta treniral in sem videl tam, da bi mogel že od malih nog, ker da razvijaš tisto koordinacijo. Pač ti, talent ti pomaga do neke mere, ampak bolje v spredju tisto trdo delo, da treniraš ogromne količine, ampak predvsem, da delaš pravilno. V bistvu ti nič ne pomaga, če ti delaš ogromno in tvoja tehnika ni dobra. No, torej, tiste 4 mesece, ne, ko si potem, ko si začel in si že kar dobre uvrstitve, mislim, zelo dobre uvrstitve dosegel, no, kaj se recimo zgodilo v tistih 4 mesecih s teboj? Recimo, je to bilo neko posebno odkritje ali kako? Recimo, kako si sploh prišel do tako dobrih rezultatov? Se mi zdi, da je tu največ pripomogel trener Steven Vičanec. Res je bil vsak dan z mano, tiste pol leta sva delala vsak dan, pravilno tehniko, vse, v bistvu, od A do Ž, od stava do tehnike. In ja, meni se zdi, da je on videl v meni talent, ampak ni me hotel zdaj, ti pa boš, ne vem, nekoč ni mi delal neka pričakovanja in tudi to je bilo nekaj pozitivno, ker če bi mi recimo, ne vem, nekomu, ko vidiš, da ima talent, da mu rečeš, ja, ti pa boš nekoč, pa mu daš neka pričakovanja, mu takoj neki pritisk narediš v benem in ne vem, kaj bi bilo. Jaz pač sem strelal, na državnem sem bil 4., meni je bilo to tako, ne vem, nisem se zavedal. Sploh pa nisem se zavedal, da bo to tako hitro. No, kako je potem šla pot naprej? Ja, potem, zdaj točno se ne spomnim, kaj so bile tam državne lige pa vse te tekme. Najbolj se pač spomnim, da na teh kontrolnih tekmovanjih sem streljal dobro, dovolj dobro, da sem potem bil sprejet v mladinsko reprezentanco. No in potem so seveda sledila razno razna tekmovanja, katera so tista najpomembnejša za te recimo? Najbolj so se mi nekako vtisnila v spomin ta največji mednarodni turnir v Münchnu. Pa recimo tisto moje prvo evropsko, 2011 v Italiji, v Brešce. Potem pa še tiste manjše turnire, mladinske, v Sulu, v Plznu, Ruše, vsako leto mednarodna tekmovanja in ostali memoriali v Sloveniji, tudi mednarodna tekma v Trzini, državne lige, občinske lige, na koncu tudi. No, koliko tekem recimo oddelaš v enem letu, tako približno? Ja, ravno sem na zadnje gledal dnevnik, svoj strelski dnevnik in sem preštel enih 80 tekem v eni sezoni, v bistvu v tistem. Je to veliko ali malo, tako da si bomo lažje predstavljali? Ja, je kar, to je v povprečju 1 do 2 tekmi na vikend. Tako da je kar ogromno. No in to ti pomaga recimo kot trening, recimo kakšne udeležbe na kakšnih manjših tekmovanjih, ti to predstavlja trening ali recimo se na vsakem tekmovanju vse daš od sebe, kako recimo to doživljaš? Ja, v bistvu vsako tekmo vzamem zelo resno, tudi če je zdaj občinska liga, grem v tekmo, ko da je, ne vem, recimo zdaj je evropsko prvenstvo, predvsem zato, da delam na tem, da se znam vizualizirati, da samega sebe predstavim na recimo zdaj na evropsko in da občutim neki pritisk, neki stres in da potem delam se tem. Ne vem, recimo probavam različne stvari, umirjanje z dihanjem, z mislimi,
ker v bistvu to je nek proces, ne. Ti moraš pač na tekmi vidiš, kaj tebi odgovarja, kaj ti ne, ker različni smo se, ni zdaj, da bi, recimo, ne vem, enemu strelcu pa to odgovarja, pa tak dela in zdaj bojo vsi, ki bojo tak delali, bodo isto uspešni. No, koliko, recimo, k tvojim uspehom pripomore tista taka odlična psihična pripravljenost? Recimo, če bi nekako na odstotke. Ja, vsi so nekako rekli, da na tekmi je 10% tehnika, tisto, kaj si se naučil na treningi, 90% pa je glava. To zdaj v bistvu pomeni, da ne vem, jaz treniram vsaki dan, pa delam na treningih vrhunske rezultate, recimo nad 580, brez problema. Da pa bi na tekmi to lahko dosegal, pa v bistvu moram tudi glavo poštelati. Ja. No, se mi zdi res, da kar veliko daš na to. In kdo ti pomaga recimo pri takšnih psihičnih pripravah? Sam ali? Ja, zdaj že se mi zdi, da več kot dve leti delam s športnimi psihologi. In ja, pač tako kot sem rekel, to je neki proces, to ni zdaj, ne vem, greš športnemu psihologu, pa bo, imaš, ne vem, neko sejo, eno, dve ure, pa bo zdaj naslednji dan že boljše. To je v bistvu proces, ki traja več let lahko. No, kakšen pa je tvoj osebni rekord? 580 si rekel, da brez problema na treningih dosežeš? Ja, zdaj na treningih, spomnim se lansko leto, na treningih par dni pred Moskvo mi je uspelo celo rezultat 592, ampak pač to je trening, ne. Idealni pogoji pa vse. Na tekmi pa je trenutno moj osebni rekord 585, kar je tudi državni rekord. Z malokalibersko pa sem na treningih delal tudi že, se mi zdi, da okrog 571. Na tekmovanju pa je moj rekord osebni 562, ki pa je tudi državni rekord. Bravo. Si kdaj poskušal recimo s puško? Ali vedno streljaš samo z pištolo? Ja. Mislim, vsako leto imamo v Ormožu novoletni turnir in tu se tekmuje z vsemi tremi kategorijami. Serijsko puško, z standard puško in s pištolo. In tu pač grem zraven z standard, grem si nazaj poiščem opremo, ki mi je koliko toliko prav obutev, pa seveda puško, pa tudi, ne vem, dva tedna prej malo potreniram, prav tako z serijsko isto. In kako ti gre? Ja, v bistvu za totih par dni treninga znam spraviti serijo recimo na decimalke čez 80 cela nič. Tako da verjamem, da če bi se spustil tudi v puško, da bi zelo hitro osvojil. Kako pa si prišel do Bundeslige Nemške? Ja, tu pa je ena posebna zahvala Živi Dvoršak. Ona, ne vem zdaj točno koliko let že je tam strela, enkrat je na večerji vprašala šefa njene ekipe, če mogoče rabijo kakšnega strelca s pištolo, pa so v bistvu rekli, da so zainteresirani in mi je živo se že odprej, pač ne odprej od takrat, ko strelam, poznama, ona mene pozna, ve, da ogromno treniram, da sem priden in je pač predlagala mene in tako se je te začela tudi Bundesliga. Zanimivo, kako dolgo si že tam? To je zdaj bila moja tretja sezona v Bundesligi. To je pa kar lep čas, ne? No in kakšne dosežke imaš od tam? Vidimo v časopisih seveda to in ono, ja. Ne? Prvo leto sem nastopal z ekipo Gross Eitingen, smo bili v prvi ligi. Prvo leto je bilo pač tako, prve tekme, zelo težko sem se navadil, ker tam je
čisti drugačni pogoji so, bolje hrupno, muzika, komentirajo sprote. In pač bilo mi je zelo težko. Tu in tam sem mogoče kakih, tam se streljajo na 40, mi je spelo čez 380 celo. Potem naslednjo sezono sem znova nastopal za ekipo Gross Oettingen, a tokrat v drugi ligi. Zdaj, ne spomnim se točno, se mi zdi, da sem bil eno ali dve tekmi samo prisoten, ker problem je, da se dosti tekem prekriva naših in te moram nekako pretehtati, kaj je zdaj boljše, tja iti ali doma streljati. In ja, mi je uspelo tudi par točk dobiti. Tam je pač malo drugače kot slovenska liga, je, se strelja ekipa 5-5 in točko dobi tisti, ki ima boljši rezultat na 40 strelov. To pomeni, da je potem lahko 3-2, ne more biti izenačeno. Letošnjo sezono pa sem dobil povabilo od enega kluba Wilmannigen, ki pa strelja v prvi ligi. In cilj nam je bil obstanek v prvi ligi, kar nam je tudi uspelo, tudi z mojo pomočjo. Zadnji dve tekmi pa sta mi uspele zares izjemno. Nastreljal sem svoj osebni rekord v Bundesligi 387 in ja, v bistvu sem zelo ponosen na to. No, to sodelovanje v Bundesligi, je to tudi kaj, kakšen finančni zalogaj? Se to si plačan, recimo? Ja, v bistvu pač vsak je na svojem, kak se zmeniš. Meni se je uspelo zmeniti za ekipo, da mi povrnejo stroške. Ja, to je. Ja. Komu pa daješ prednost? Slovenski reprezentanci ali... Sloveniji si verjetno ja, več. Vsekakor mojim tekmom tu Sloveniji pa slovenske reprezentance, ker pač Bundesliga je nek dodatek, nek bonus. Super tekme so tam, ker je na nivoju, kar se tiče stresa, je na nivoju večjih tekem, svetovnih pokalov, evropskih svetovnih. Upam si tudi trditi, da je nivo stresa tudi takšen kot recimo na olimpijskih, tako da tam res te izkušnje, ki jih dobiš v Bundesligi, so zelo dragocene. No, kakšen si ti, Kevin, človek recimo? Si čustven človek? Ja, v bistvu sem kar zelo čustven, že od malih nog, tudi mama ve to. Se mi pa zdi pa najbolj zato, ker se ves čas ukvarjam z nekimi občutljivimi športi, glasbo. In ja, ampak zdaj tu pri strelstvu, kadar se strelja, poskušam kontrolirati svoja čustva. Imam tudi posebne treninge, ko imam, ne vem, streljam oziroma treniram z ciljem, kontrolirati čustva. To pomeni, ne vem, po strelu, da se zgodi 9 ali pa da vidim, da sem neko napako naredil, da se ne jezim, da se probam skontrolirati. Ker to je tudi bistvo, ne, na večjih tekmah moraš obvladovati čustva. Športni psiholog mi je rekel v bistvu, kakšna razlika med vrhunskim športnikom pa amaterskim. Pa je razlika, naj bi bila le v tem, da vrhunski športnik zna kontrolirati svoje telo pa svoje čustva in zato ostane ves čas skoncentriran na tisto, kar dela. Ne. Kako blizu tega si, Kevin? Blizu. Blizu tega stanja, da boš lahko ja, neprizadetno. Zdaj na, recimo, na tekmi Veruša, ko mi je spel rekord, mi je svoje telo, čustva, emocije uspelo zelo dobro kontrolirati. Na zadnjih tekmah mi to zelo dobro uspeva, tudi na treningi. Je pa tak, v bistvu vsaka tekma gre znova, ne, in ne veš, kaj se bo zgodilo. In pač, je nova zgodba, ja. Ne baš, ne? No, kako pa doma podpirajo te tvoje športne podvige? Družina, dekle? Ja.
pač probajo se mi čim bolj prilagajati, razumejo me, da ogromno treniram, razumejo me, da rabim mir. Vem, da pač zadnje čase pač mame kot mame, ne, se rada razjezijo hitro nad kakšnimi malenkostmi in pač mama ve, da ko se razjezi, da se potem nekako stavi, ker ve, da to ne vpliva dobro na mene. Ja, v bistvu rabim predvsem neko mirno okolje, da lahko. Razjezi se, ko si ne pospraviš sobo, ne? Ja, recimo, ja, to vam priznam, da že od malih nog zelo nerad pospravljam posteljo. Pač zjutraj, ko se zbudim, naj bi poslal postelo in vse to, ampak jaz imam neko prepričanje, da zakaj bi si pustila postelo, če itak nišče ne hodi v mojo sobo in... Večer boš znova šel spati, ne? Ja, in bo spet razmetano. Fino. No in kakšni so tvoji načrti, glede na tvoja mlada leta, 25 let, ne? Si šele star, mlad. No? Ja, pač moje želje so, da bi nekoč treniral oziroma tekmoval kot profesionalni športnik. To pomeni, da bi lahko se res osredotočil samo na strelstvo, da ne bi rabil še skrbeti za finančno sliko. Tu mi zdaj zelo pomaga mama, sem je zelo hvaležen. Imamo dva avta v familiji in mi posoja tisti drugi avto. Tudi, če kdaj rabim kaj denarja mi posode, itak pere mi cote in vse to, dovoli mi, da živim doma, ker poznam marsikere zgodbe, da ne vem, eni so taki, da pri 18-ih že probajo čim bolj tišati. Meni je pač to trenutno kot amaterski športnik zelo težko, da bi jaz zdaj, ne vem, si stanovanja poiskal, potem zraven delal in vse to. In pač nimam druge možnosti, kot da živim pri mami. No, mama torej tudi vlaga v tebe. In je verjetno tudi zaslužna, da si tako uspešen. Ne? No, povej nam malo o načrtih. Sedaj evropsko prvenstvo, kaj še vse se bo dogajalo? Ja, v planu so za to sezono svetovni pokali. Baku, Rio de Janeiro, pač naša selektorca je dala predlog za mene. Imam tudi, se mi zdi, da imam vse norme za ta večja tekmovanja in načelo bi moral iti na vse te tekme. Potem svetovni pokal v Mintnu pride tudi, pa vse ostale tekme, Plzen, državno prvenstva, za zračno, z malim kalibrom, za odlani sem začel tudi na 25 metrov, hitro strelno, veliki kaliber, pa standard pištolo, to so disciplina na 25 metrov. Lani mi je to uspelo osvojiti drugo mesto za hitro strelno pištolo, v bistvu treniral sem, ne vem, 4 mesece, še to ne, še manj, in mi je uspel tak dober rezultat. Pač evropsko je tisto, ki tista neka zadnja tekma v letošnjem olimpijskem ciklu, tam še se podelijo zadnje tri kvote. No, s Urošem, sodelavcem, sta omenjala olimpijske igre. No, kako kaže? Ja, v bistvu vsi me sprašujejo, ko se srečam, ne vem, z nekimi znanci, ali se po dolgem času vidijo, me vsi sprašujejo, kak je, bo šel na olimpijske. In ja, od tega evropskega odvisno, ampak probam nekak odmisliti vse to, ker vem, da te neke želje, to so zelo močne želje, pač nastopiti na olimpijskih, dobiti kvoto. Probam čim bolj ta pričakovanja nižati, ker vem, da je težko, zavedam se tega. Dosti krat, ko na kaki tekmi streljam, ne vem, po prvih 10-20 strelih razmišljam, joj, Kevin, v kakšen šport si se spustil, ne, zakaj nisi, ne vem, šel
raje nogometa ali kaj takega, ampak pač predstavlja mi neki izziv strelstvo. In ja. Pač bil bi zelo vesel recimo kvota, ne? Ampak grem v tekmo, bo ali ne bo. Zdaj, če se tekma poklopi pa vse, če bo moj dan, znam ustreliti rezultat recimo blizu kvote ali pa celo. No, glede na to, da si star oziroma mlad, šele 25, ne? Ko boš star 35, boš še vedno mlad, ja, tako da marsikaj se že lahko zgodi, veš, Kevin. No, vidim, da imaš pramen serih las. Ti je to naredilo strelstvo ali ljubezen? Se mi zdi, da ne eno, ne drugo, ker zdaj ne vem, če to lahko povem, upam, da mama ne bo jezna. Mama je bila že pri 30, 35, je bila že siva, tako da mislim, da imamo to nekako v genih, da bom tudi jaz najbrž pri 30-ih osivel. To nič ne boli, veš? Ja. Dobro, Kevin, želimo ti veliko uspeha. Zelo smo ponosni na te, vsi, ki vse malo sledimo strelstvo in vse tvoje podvige, tako da verjamem, da bo še in še uspehov. Želim hvala. Ti zdravja in torej mirno roko. Najlepša hvala. Toliko, Kevin Vente je bil z nami simpatičen mlad fan, strelec, zelo uspešen. Upam, da ste izvedeli tudi kaj, česar niste vedeli do danes. Hvala za pozornost in srečno. V letu 2016 bodo v Braziliji, natančneje v Rio de Janeiro, potekale poletne olimpijske igre. Občina Ormož v preteklosti še ni imela nobenega olimpica. Za Rio imamo v ognju še tri kandidate. Strelko za zračno puško, Urško Kuharič, strelca za zračno pištolo, Kevina Vento in rokometaša Marka Bezjaka.